Miha je novinar spletnega časopisa List in poroča vsem, kar je pomembno za državljane. O politiki, gospodarstvu in družbi ter še posebej o dogodkih, ki močno vplivajo na življenje državljanov, a sami o njih neposredno ne morejo odločati. Miha mora pri svojem delu preveriti vse podatke, navesti vsa dejstva in nepristransko poročati o vseh vidikih posamezne zadeve. Pri poročanju o pomembnih rečeh je Miha svoboden. Nihče mu ne sme narekovati, kako naj poroča, sploh pa ne politiki. Njihovo delo mora Miha nadzorovati. Če Miha na primer odkrije, da politiki stranke Veveric delujejo nepošteno in ima o tem trdne dokaze, mora o tem odkrito poročati, saj imajo državljani pravico izvedeti, kaj se dogaja. Mihu poročanja nihče ne sme preprečiti, zaradi tega tudi ne sme biti kaznovan ali ustrahovan. Pri tem ga ščiti novinarski kodeks, zakoni in ustava. To načelo se imenuje svoboda medijev in je pomembno za demokracijo, kajti če politiki delajo kaj narobe, pa državljani o tem ne vedo nič, lahko politiki škodljivo ravnajo še naprej, kar je za demokracijo slabo. Ker je novinarstvo tako pomembno, pravimo, da je četrta veja oblasti ali pes čuvaj demokracije. Torej, svobodno novinarstvo je pomembno za demokracijo, saj v imenu državljanov nadzoruje delovanje tistih, ki imajo v družbi moč in državljanom posreduje preverjene informacije o ključnih dogodkih doma in po svetu.